V živo iz studia Pritličje, to je vzhodno od Kuira ali kjer ga najdeš. Živjo, vsi tamle in vsi tu. Za vse, ki vam je koncept nov, vzhodno od Kuira ali kjer ga najdeš, v precep, vzame, pojav, izdelek, osebnost, prostor, lik, gibanje in premisli, kako kulturni, družbeni stroj zobrati v produkciji ali zasuki v recepciji, združuje, razdružuje, spolne, kulturne, pa rasne, razredne antagonizme, agonizme in kaj od njih ostaja, ustraja. V precepu Gentleman Jack, režirala Sally Wainwright, 2019, spomladi smo lahko to spremljali, vsaka epizoda ima 60 minut, gre pa za tole. Že v prvi epizodi Gentleman Jack je jasno, da je Ann Lister, igrajo Suran Jones, neponovljiva oseba in osebnost. Serija Skupni podvig BBC in HBO pripoveduje njeno izjemno resnično zgodbo. Lister se je uprla normam zgodnjega 19. stoletja. Bila je posestnica, podjetnica in popotnica planinka. Bila je razgledana, študirala je anatomijo in kirurgijo v Parizu, načrtovala je gradnjo premogovnikov. Lister štejejo za prvo moderno lesbiko. Z lokalno dedinjo Ann Walker sta si v cerkvi intimno izmenjali poročna prstana in živeli intimno poročeni do konca svojih dni. Kot da gradiva za dramatizacijo ne bi bilo dovolj, so tu še njeni dnevniki. Mimo grede, zaščiteni z UNESCO-om, UNESCO-va dediščina. Ja? Lister je izčrpno beležila življenjske podrobnosti, za 4 ali celo 5 milijonov besed jih je, sklopi beležk še posebno tisti, ki se nanašajo na ljubimke in seks, naj dodam menstruacijo, so kodirani, da si predstavljamo ne, radikalnost teh zapiskov, so kodirani, kodo se stavljajo matematični simboli, ločila, grška abeceda. Dobro stoletje po njeni smrti so kodo razvozlali in dnevniki so čakali na interpretacijo. Serija obsega 18 mesecev, v katerih Lister zapeljuje Walker, da bi z njenim premoženjem konsolidirala posest podjetje. Moderna lezbika pred modernimi lezbikami. Razredno privilegirani beli feminizem pred razredno privilegiranim belim feminizmom. Pa pojdimo nazaj v prihodnost. V pogovoru Suzana Tratnik. Čeprav ne lovi teoretskih bližnic, Suzana Tratnik hitro zadane v bistvo, ko se ne angažira na področju pisanja in prevajanja, sociologije in antropologije spolov ter aktivizma, dela z nelagodjem v kulturi in si od leta 1982 vestno zapisuje svoje sanje. To je njena najobsežnejša neizdana knjiga, mimo grede. Za vse, ki vam je koncept nov, naj dodam, da v Facebook dogodku pod tistim zaznamkom Discussion, ne, lahko spremljate neke uvodne nastavke oziroma citate, reference, izhodišča za najin pogovor. Delno se bom navezoval na nje. Če ste spremljali ali pa če zdaj le spremljate prek prenosa v živo, zapišite kak komentar ali kak vprašanje, veseli bomo in bomo pokomentirali. Ok. Najprej bom vprašal pač, v čem je zdaj ta modernost, zakaj prva moderna lezbika, oziroma zakaj moderna lezbika pred modernimi lezbikami. V čem je modernost, v čem je naprednost, ali je vsem bila moderna in vsem napredna in kako je sploh bilo, kako lahko v resnici govorimo o lezbiki, še preden, nekje so zapisali, še preden se je skoval izraz, ne gre toliko za, da se ni izraz skoval, kolikor da to še ni bila politična kategorija. Ne? Pač lezbika javno bitje, politični subjekt. Ne? Namreč, obstajala so že lezbična razmerja, ne? Pač dolgoletne romantične zveze ja. In podobno, ampak Ann Lister v nečem le izstopa. Ja, glede izrazov. Ne? Lezbika je seveda izraz modern, kot rečemo, ne, ki je nastal z gibanjem, je izraz 20. stoletja. V 18. stoletju smo govorili o romantičnih prijateljstvih, predvsem pa so pravzaprav seksologi prvi poimenovali lezbike, recimo za tretjim spolom, to je bil dolgo časa izraz, ki je veljal, in ker so jih nekako bolj imeli za neke neposrečene moške, ki so imele pač nagnjene do istega spola in so izhajali iz spola, ne iz spolne usmerjenosti. Potem pa je seveda naš dragi Freud, ne, on je pa prvi govoril o spolni inverziji, torej o spolnem obratu,
obratnem čutenju, recimo, in so bile tako imenovane tudi invertiranke, ne. To je bil tudi dolgo časa izraz. Za moške, za homoseksualce je bilo še več izrazov, ampak ne bomo zdaj šli po teh seksoloških poteh. V čem je bila Ann Lister moderna? Sicer mi zdaj prihajajo še druge na pamet, recimo še pisateljica britanska Radcliffe Hall, ki je leta 1926 izdala roman Studenec samote in je pravzaprav najbrž prvi lezbični roman, čeprav tudi tega izraza ne uporablja, je pa en moment, ko njena junakinja bere seksološke knjige doma in ugotovi, aha, to sem jaz invertiranka. Ne. Kar se meni zdi zelo pomembno pri Ann Lister je predvsem njen izjemen, neverjeten individualizem, da je izhajala popolnoma iz sebe, po moje ona ni mogla imeti nobenih vzorov, zgledov, kot jih imamo danes, ne, ogromno teh identitet in ogromno možnosti za spore in prepričevanja. Seveda je to omogočal tudi njen privilegiran razredni položaj, ampak to je bila neka osnova, jaz mislim, da je bila tudi zelo izobražena, zelo modra, sposobna in zelo nenazadnje ustvarjalna tako v nekem tem svojem ekonomiji s temi rudniki, ko se je pač ukvarjala in mislim, da je nekako sproti kovala in tlakovala to svojo pot. Ne. Seveda jo pogojno lahko imenujemo lezbika, pač s tem izrazi, ko opisujemo za nazaj. Ne. Čeprav verjetno seveda ta izraz takrat ni veljal. Tako da, no, če se vrnem k tvojemu vprašanju, jaz tisto, kar je najmočnejše, kar jaz vidim pri njej, pač kot zgodovinski, pri zgodovinski osebnosti je njen individualizem. No, in zdaj, v čem je emancipacija? Greva skozi različna polja, tako kot pri Zodijaku, bomo začeli pri ljubezni, potem bomo šli v posel in tako naprej. Torej, v sami ljubezni. Ne? Trop, ne? Neka predstava, običajna predstava o tem, kako so šle stvari takrat, ne? Je pač seveda zaradi predvsem družbenih in ekonomskih razmerij, ne? Si začrtaš pot k nekomu, ne? In zdaj pač oseba stremi k tej drugi osebi, ki je neka, ki nudi neko gotovost. Ne? Ne, pričakovali bi, da bi serija podobno nekako pot začrtala. Ne. Se je tudi dramaturško, ne, se samo od sebe ponuja. Ne. Aha, imamo, tamle imamo boy meets girl, no, v tem primeru girl meets girl, ne, girl gets girl in tako naprej. Ne. Ampak seveda dnevniki radikalno razkrijejo, da ne gre za to. Ne. Običajno delitev, češ ljubezen kot neko sredstvo doseganja družbenega položaja in podobno, ampak da gre res v sami ljubezni, gre za tisoč in eno lego, ne? Od one night standa, ne? Mislim, torej piše se leto 1832, no, saj tam se serija nekako začne, ampak torej gibljamo se v tistih letih, od one night standa do torej tega nekega vseživljenjskega vseživljenjske bližine, ki je malo ljubezenska, ampak v resnici vemo, da se nikoli ne bo iztekla v ko dve postaneta eno, ne? Ampak se vedno vračamo nazaj v to obdobje, pa se malo dol damo, pa tako naprej. Ne? Potem imamo že neko večjo ljubezen, od katere pričakujemo, da se bo realizirala in celo v poroki, čeprav seveda za tisti čas intimni poroki, ne? In potem radikalen rez s to osebo, ker je pač bolečina prevelika, do potem, evo, dejansko poročene Ann Walker, ne, ki se zdi, da je ta neko skladna združenost obojega, ne, pač premoženja in čiste ljubezni. Je v tem modernost te lege. Ali je v resnici to dosti tradicionalno, recimo, če gledamo z današnje sodobne modernosti, ne, retroaktivno nazaj, ne, pač je poroka ultimativni cilj in to je zdaj to, ne, ko pač to institucijo zasedemo, smo s tem najbolj moderni, ali preigravanje nekih drugih
pa ne samo ljubezenskih, ampak odnosov, medčloveških odnosov, ki niso nujno vezani na institucijo poroke. Jaz mislim, da se prav primer en lister kaže, da je ljubezen ali pa zakon predvsem v končni fazi nek pakt med dvema človekoma, pa tudi med firmami, tudi recimo ona je to vključila v to, ne, kako bo rešila ta svoj rudnik in svoj posel. Ne. Vse to je bilo nekako zraven, je pa seveda tu nekako bi rekli, to je bila resna partija, ne, kot se reče, ne, v tem smislu. Tako da zdaj, a je to tradicionalno ali ni, je verjetno nekaj, kar je zelo navadno, kar najbolj poznamo in v tem smislu je verjetno hodila en lister ravnati tako, kot bi ravnala ena heteroseksualna oseba, ampak je se pa okoliščine je to preprečile, ne, vse eno. To nikakor ni bilo lahko, ne, in v tem smislu je seveda potem netradicionalno, ne. Mi je bila pa tudi zanimiva, zdaj, ko že govorimo o teh različnih legah ljubezni, ta neka dolgoročna občasna zveza en lister z njeno prejšnjo ljubimko, ki se potem poročila z moškim in je nekako hotela na ta način nadaljevati to zvezo, tako malo se lahko nadaljuje, pa hkrati na nek način nekomplicirano in varno, ker v očeh drugih je bila ta ljubimka pač poročena in je tudi nagovarjala en lister naj se poroči, zato da boste imeli mir in en lister na to ni pristajala. Ne. In tu mislim, da je bil tudi nekak njen individualizem, neka njena trma, neprilagajanje, ampak recimo tudi ta dogovor, ki sicer ni bil v celoti uresničen med en lister in to njeno prvo ljubico, to je nekaj, kar poznamo dan danes, ne, in kar tudi počne ogromno ljudi na razno razne načine, ne, ko recimo furajo neke odnose, ki so neprimerni ali pa recimo, ne vem, mogoče samo varajo partnerja ali pa se heteroseksualno poročijo, zato ker je pač so pripričani, da je to pot k nekemu ugledu ali pa uspehu, pa da si ne bojo pokvarili biznisa, tam zadnje imajo pa nekaj drugega. Ne. Mislim, to še danes tudi nekako obstaja. Ne. Tako da ne znam reči, ali zdaj to tradicionalno ali moderno, ali je to enostavno še ena lega te tako imenovane ljubezni. Okay, sej, mislim, moja pozicija, najprej sem jo že večkrat izrekel v okviru teh ne, pogovorov, eno je dolgi marš skozi institucije, pač zgodovinska ena strategija, kako dosegati najrazličnejše cilje, kako spreminjati norme, kako se upreti diskriminacijam, deprivilegiranosti in podobno. Druga je pa seveda vzpostaviti alternativne prostore, načine, strategije, ki seveda se bodo potem s časom institucionalizirali. Ne mislim zdaj institucije kot ne, prostori, ampak ne vem, institucija, poroka kot institucija. Ne? Ali pa pač poliamorija, recimo dan danes, bi verjetno nekako opisala eno skupnost, ne glede na spolni predznak in ne glede na spolno usmerjenost, na predznak spolne usmerjenosti, ne, neko skupnost ljudi, ki se imajo preprosto radi. Ne. Brez ljubosumja, soobstajajo, se ljubijo, seksajo in tako naprej. Ampak najbrž je v tem razlika, ne? Pač, a je ta gesta, a je ta odločitev emancipirana ali ni, ne? A gre za skrivanje ali gre za neko odkritost v tem, ne? A gre za pač neko družbeno javno izbiro ali neko prisilo zaradi nelagodja, ne? Negodovanja, neodobravanja. Ja, pri en lister je šlo gotovo za odkritost, ne? Mislim, vse je tako, kot je recimo narejeno tudi nadaljevanka, ne, ona v enem hipu ne pristaja na skrivanje, ne, in v tem nekako staja drzna. V tem, ko se ta njena en recimo začne, se prestraši, ne, in ta strah je popolnoma realen, nje se tudi začnejo dogajati slabe stvari in strani sorodnikov in okolja in tako naprej. Medtem, ko en lister še zmer ne popušča nekako, ne, v tej svoji želji in nekako ustraja tudi precej na nek, celo bi rekla, idealističen način. Ne, in to je gotovo nekaj tudi celo aktivističnega v tem, čeprav najbrž to ni bil njen namen. Ne. Njen namen je bil verjetno, kot sem prej ravno rekla, ta neka moč, individualizem, bila je tudi zelo privilegirana, ne, in se nekako tudi
naučila, mogoče tudi sama od sebe, da pač da najde načine, da dobi kar, to, kar hoče, ne? In da jo pri tem ne preči ne spol, ne spolna usmerjenost. Ok, mogoče malo provokativno vprašanje, ne? A se ti zdi, da je šlo Ellen Lister za emancipacijo ženske kot ženske, ali ženske, ki hoče dokazati, da lahko počne stvari tako kot moški? To je lahko celo isto včasih, ne? Ja, ja. Ja, recimo, ja, ko govorimo o emancipaciji. Zdaj, ne poznam tako zelo dobro zgodbo Ellen Lister, nisem brala njenih dnevnikov, ker pa bi se recimo kot sociologinja lahko delala, da lahko malo več interpretiram, ne, in bi lahko rekla, ne, in tudi ja, v bistvu je ona govorila tudi o drugih ženskah, ampak zelo dvomim, da je ona govorila o enih ženskah, ki so bile perice ali jih zastopala ali kakorkoli, verjetno je to ni zanimalo, domnevam, ne, ne vem pa kako, koliko je ona tudi poznala, recimo, vse so že bili takrat kakšni boji za pravice žensk, ne, o tem se je že malo govorilo, a je imela vsej v mislih kakšne, recimo tudi ali teoretičarke ali kakorkoli, ne. Je pa gotovo ta prvotna emancipacija bila v tem bolj mogoče enostavna, torej moški, spol, to so te, ko imajo več prvic, bom pa jaz tudi bila taka, ne, in bom tudi tako zahtevala in tako se bom oblekla in če hočem, če je objekt moje spolne želje ženska, potem se bom verjetno oblekla kot moški, ne. Si predstavljam, da je bilo najprej to, ne, ampak so potem o teh ženskah govorili, da so tretji spol, ne, ker niso, seveda niso bile moški, ampak so tudi nekako presegale svojo ženskost ali pa jo dajale v klepaj. Ogromno jih je pa tudi že v tem času preživelo življenje kot moški, da recimo okolica tega sploh ni vedela, dokler niso umrle, ne. Zdaj, članek v Economistu postavlja zelo zanimivo tezo, veže se na sam izraz oziroma samo ime, s katerim so jo zmerjali v njenem času, Gentleman Jack, gospodič Jack, I guess, da bi to bi otroci na ulici večinoma govorili, za hrbtom, ha, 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 le, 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 ne, pol moško oblečena, neko moškasto krilo ima, ne, cilinder in palico za hojo, da ta v tistem času, torej okrog 1832, kako se Georgian, obdobje Georgian, viktorijanstvo prevajamo, Victorian prevajamo kot viktorijansko obdobje, torej v času kraljice Viktorije, v času Jurijev, pač tretji je bil takrat na vrsti, hej, George, Georgian, obdobje Jurija III. Ne, je bilo na nek način manj strogo v tem, da ni neposredno kriminaliziralo, kot se je potem v času viktorijanskega čistunstva, moralnega čistunstva, ta pregon, v resnici prav res pregon, ne, začel. Dobro, moška, torej homoseksualna dejanja so seveda bila nezakonita, ampak niso bila kriminalizirana, če sem zdaj prav razumel, do tistega famoznega podčlena iz leta 1885, ne, zaradi katerega so te lahko potem vrgli v zapor. To je tisti člen, ki je potem Oscar Wilde pripeljal v zapor in ga, ne, pač in potem klavrno končal v tem zaporu. To je ta isti člen, ki omenja gross indecency, ne, to odvratno nespodobnost, ne, zaradi katerega tudi Alan Turing, pozneje oče računalnika, ne, bil prisiljen na hormonsko terapijo, ki ga je potisnila v samomor potem, ne. Torej, tam 1885 se začne to prav ta čista kriminalizacija tega, ne. Okrog 1832 v času Jurija III. Imamo pa torej romantična prijateljstva, ne, med ženskami, pa ja, negodovanje, ne, narava je bila res čudakinja na dan, ko je ustvarila Ellen Lister in podobno, ne, torej vse nek čudaško, ne, lagodje seveda, ne, odobravanje, ne, negodovanje in tako naprej, sam vse nekak shajanje s tem, ne. Ja, to se je shajalo nekako še zmer, ta romantična prijateljstva so bila en poseben fenomen, ne, ker je bil tudi podarek na prijateljstvih, ne, in pravzaprav niti ni dokazov,
kaj se v resnici dogajalo. Ne. To so bile ženske, ki so bile zelo povezane med sabo, večinoma poročene, tako da zato je bilo poskrbljeno. Ali pa so bile kakšne tudi vdove, ali so bile pa poročene in niso živele s svojimi možmi, pa oni ne z njimi, ne seveda. In so pač je bilo nekako ključnega pomena to razmerje žensko prijateljico, ne, karkoli že to pomeni. Ampak nekako se verjetno to tudi ni toliko smatralo ogrožajoče, tako kot že je ženska seksualnost bila zmer predmet nekih kuriozitet, ali ne, ali ne obstaja, ali je čudna, ali kaj naj bi to bilo. Veliko krat so se spraševali, že ko so bili še prejšnjih stoletij kakšni procesi proti nunam, ne, in kakšnim istospolnim odnosom, ne, a je to prestopek ali ni, ne, to, kar dve ženski počneta skupaj, oziroma kaj pa sploh lahko počneta, ne. Ja, tako da v tem smislu en lister je pa tu recimo odstopala, ne, ona ni pristala na to maškarado heteroseksualne poroke, ne, ker bi vsi po moje jo potem bolj tolerirali, samo da se je podredila tem nekim osnovnim zahtevam, ne, ampak ona na to ne pristane, ne, v tem mislim, da je razlika, ne. Če zdaj spiljam še to iz tega članka v The Economistu, ne, da avtorica navaja, da je radikalnost tega gentlemana bolj kot zdaj to, ne, spolna dvoumnost, ne, da je bolj radikalna gesta bila ravno to, da je pristajala na moško družbeno vlogo kot tisto, ki nosi kapital. Ne. In da najbrž ne bi bilo tako radikalno ali ogrožujoče, če bi prijateljevali z Ann Walker, ne, vsaj zanositi ne more, ne, najde pravega moža in tako naprej, pa če bi prijateljevali, če ne bi to pomenili tudi deljenja premoženja. Ne. Pač Ann Walker je bila tarča marsikoga, ravno zaradi tega, ker je bila bogata dedinja. Ne. Tu se potem Ann Lister postavi kot grožnja, ne, se vzpostavi kot grožnja, ko pretendira tudi seveda na njeno bogatstvo, da boste so upravljali to. Ne. Ja, sigurno. Ne. To je tudi, kako je ona Ann Lister nasplošno shajala. Ona je bila v moškem svetu, ne, sklepanje poslov. Ne. In že to je bilo, bila je na tujem terenu, ampak se je udomačila. Ne. Z tega po moje tudi shajalo to, da je pač nekako bilo za njo to vključeno, da za en združi tudi predvsem njeno bogatstvo in pač reši neke svoje poslovne težave. Ne. Tako da, ja, to je bilo vse povezano, ne, sigurno. Gre torej za primer, za predhodnico tega, če mora danes v kritiških krogih reče razredno privilegirani beli feminizem, ne. Pač imela je lastno sobo, pardon, lastno posest, vedla se je, kot da ima družbeno moč, imela je družbeno moč in še dodatno družbeno moč, kapitalsko in podobno. Ampak bila je snob. Mislim, da česar ta serija ne izpostavi, je to, da ji je, ko se reče, napredovanje po družbeni lestvici, ne, bilo ključno. Ne. Tudi te njene ljubezni, ne, sicer spremljamo večinoma Ann Walker in pač Mary Ann in podobno v teh nekih ljubezenskih, malo tudi seveda v družbeno-ekonomskih razmerih, ampak če gremo brati te dnevnike, kot ti članki, ki sem jih podelil, pravijo, ne, vidimo, da je motivacija, da je napredovala recimo od Elize do Mary Ann, od Mary Ann naprej do Izabele, pa se vrnila nazaj k Mary Ann, pa potem pozneje prišla, ko je pač Mary Ann se poročila, prišla do Ann Walker, je seveda to, ne, kako utrditi svoj položaj. Že od nekdaj, pa ne samo utrditi, že od nekdaj je imela neko kultiviranost, je povezovala kultiviranost ravno z bogatstvom, ne? Ravno z višjim slojem. Ne? In ni odobravala
nekih posebnih pravic, mislim, da delavskemu razredu, kar se na momente v seriji vidi, ne, ko do zadnjega penija poskuša iztržiti pravično to, kar se njej zdi pravično najemnino, pravično ceno in podobno. Seveda, emancipacija, ne, ne me obravnavati, ne mi ponujati nižje cene, ne misliti, da zato, ker sem ženska, da se bom pač prej uklonila in da ne bom izposlovala čim boljše cene. Ne. Ampak, če to isto ceno obrnemo na njene najemnike, ne, podnajemnike, na najemnike zemljišča, pa pač imamo v resnici dobro staro ekonomsko izkoriščanje, ne? Ja, gotovo je to pri en lister še bolj očitno, ampak jaz se sprašujem, kaj pa je danes drugače, ne? Snobizem je živ, kot če nikoli prej, ne? In ravno tako poganja in razmerja in včasih celo določena gibanja in odnose. Se tudi mi govorimo, ne? Da eni partneri, partner, ki so terne, drugi so pa fejler, ne? Mislim, seveda ne tako javno, ne, kot se mi dve lahko o tem razpravljava, ne, ampak tu mislim, da je zelo prisotno, recimo, zmeri mi je bolj zanimivo govoriti o tem, kar se zdaj dogaja, ne, in to primerjati z neko preteklostjo. Ko se jaz recimo spomnim gibanja, ki se je začelo v 80-ih, ko smo vsi nekako začeli na enaki ravni, vsi smo bili malo študentke, pa študenti, pa nismo bili, pa čez leta se pa to zelo spremeni. Ne. Eni dobijo zelo dobre pozicije in na univerzah in službe. Eni so se zadrugirali in jih mogoče ni več. Ne. In se te razredne razlike močno vzpostavijo in se vidi tudi potem, kdo se s kom druži. Ne. Ampak o tem se ne govori. Ne. To je, se mi zdi, da je eno tako, da to je velik tabu. Ne. Tudi na lezbični ali pa na LGBT sceni razredno vprašanje je zelo velik tabu. Se ti zdi, da bi serija lahko to potencirala? Ne? Mislim, veš, ravno to sprašujem. Ne? V imenu hočemo prikazati emancipirano žensko v začetka 19. stoletja, radikalnost in tako naprej. Zavzema se za to, da lahko enako pravno izkorišča podrejene oziroma delavce, kot počnejo to moški njenega razreda. Ampak ne vem, če lahko serija še naredi nekaj, česar Ann Lister ni naredila in ni bila. Meni se zdi, da je bolj pomembna ta neka, recimo, poštena slika v njej. Ne? Da se pokaže, to je bila, ne, in v tem je bila na nek način močna in individualna, po drugi strani pa seveda ni šla ven iz svojih okvirov privilegiranega razreda, kateremu je pripadala, ne, in to je treba vedeti, to je bilo obdobje enega zelo divjega kapitalizma, ne, in rudniki, in to je ena zelo neizprosna industrija in tle so bile razlike katastrofalne, ne, in višji sloji niso imeli tega razumevanja, ne. Se ne, da ga imajo danes, ampak... Ne, veš, kaj hočem reči? Ne, da se jo naredi za razredno bojevnico, češ, ne, ampak preprosto, da se pokaže, da je bila emancipirana, ne da bi bila egalitarna. Ne. Tudi en prizor je, en zelo, zelo mini prizor, ki sem potem šel raziskovati, torej še vedno smo v letu 1832 in pač eden izmed zemljiških najemnikov, ne, se pritožuje, da pač ne more izplačati tega zneska, ki bi ga ona hotla. In ona pa seveda uveljavlja sebe, kot ne me podcenjevati, ne, na ta način in podobno. Ozadje, politično ozadje tega, da leta 1832 se sprejel nek reformni zakon, ki je prenesel volilno pravico na moške srednjega razreda. Ampak ne celotnega srednjega razreda, samo tistega, ki je bil, ne vem zdaj po katerih kriterijih, ampak dovolj premožen. In ona je v tistem nekem mini momentu v seriji, ne, nastopi kot, češ, odpravi to, no, pravico, češ, mislim, jaz vam sploh ne bi, ne, te pravice dala, ne. Hočem reči, da bi mogoče serija lahko enostavno njen lik še bolj problemsko prikazala. Mislim, da veš, doskrat se zgodi to, ker seveda hočemo identifikacijo z neko tako napredno figuro, ampak naprednost ni mogoče vseh, v razrednem smislu ni bila napredna, ne. In pač ni bila, ne, ampak dajmo to potem bolj izpostaviti, da pač je bila, mislim, absolutna to, kar bi bilo danes verjetno karieristka ali pa celo, mislim, entrepreneur že takrat, ne, ja.
izraz je tudi danes, ne, pač ta neka samopodjetnica, ki... Ampak tudi v današnji seriji, o današnji lezbični podjetnici, ne, ni nujno, da je bilo to izpostavljeno. Ne. To je pač odvisno, kakšna je serija. Imamo pa seveda mi možnost interpretacije, iskanja teh, kot si ravno v bistvu že zdaj to omenjal. Ne. In jaz mislim, da je tudi... Jaz se recimo ne morem odločiti, ali mi je bila serija Gentleman Jack všeč ali ne. Mislim, mogoče se celo bolj nagibam k temu, da mi ni bila všeč. In se je nekako pogledala, ker se čutim dolžno, da jo pogledam in da jo vidim. In v bistvu mi je bil dober njen lik, sploh ta njena hoja in se mi zdi, da je bilo s tem dobro. In s tem, da nekaj stalno komentira v kamero, je neka ta distanca, celo zgodovinska distanca, celo... Sem včasih imela občutek, da je to nekdo, ki živi zdaj, oziroma kot da celo igralka komentira lik, ki ga igra. Ne. To mi je bilo nekako zelo dobro, sicer pa se mi zdi, da serija mal niha mes med neko satiro in komičnostjo in med nekim zgodovinskim pripovedovanjem, kako je bilo. In neki... zamudi ali pa neki ne gre, tako da nisem mogla te nadaljevanke gledati tako, da bi rekla, not sem padla. Ne? In pa not padeš in gledaš. Ne? Tu sem bila pa skos malo zunaj. Ne? To mi je bilo. In sem v bistvu skos zelo veliko razmišljala o tej en lister, kakšna je bila, kdo je bila, koliko je bila privilegirana, kako jo pravzaprav prikazati, ker mislim, da bi bilo možno prikazati tudi popolnoma drugače. Ampak mislim, da je osnovni razlog tem, da ni veliko nadaljevank, kjer bi bile v spredju ali pa glavne osebe, glavni liki, to vrstne ženske, lezbike, kukorkoli. In mislim, da se to pozna, da ni še nekih filmskih konvencij spostavljenih. Ravno to je tudi mene absolutno navdušilo. Pač imamo lezbično razmerje, ljubezensko lezbično razmerje, družbeno-ekonomsko lezbično razmerje, ki se odvija kot pač vsako drugo. Ne? Spod zakonitostih tistega časa, mislim seveda odriva norme, ki utesnjujejo in jih presega do neke mere, ampak v osnovi gledamo to popolnoma polnokrvno, ne, pač večplastno, tudi problemsko, kot pravim, do neke mere lahko je bilo še malce bolj privito to v svoji problemskosti, ampak to je to. In to v prime time-u. Ne. Vsak teden, ko je bila serija na sporedu na BBC-u, je gledalo okrog 6 milijonov ljudi. Ne. Mislim, to res ni mala številka. Ja, se v tem smislu je res velik dosežek in mislim, da so jo mogoče tudi, da so se bolj nagibali k temu, da so jo favorizirali. Ja, točno to, ja, točno to hočem reči. Ja, ne. Ja. In seveda zdaj, ker hočemo pač lik narediti prvič napreden, ne, radikalen v svoji naprednosti, drugič gledljiv in podobno, pa pač omilimo te neke stvari, zapeljemo v ta nek žanr, kjer tudi, ko je pretepena brata Rolls, ki se potegujeta za premog na njeni posesti, najameta nekega tam silaka, ki pač jo pretepe, se ne, odzove, mislim, mu vrne nazaj in podobno, ampak tudi, ko je ta bolečina, mislim, to je fizično nasilje, ne? Mislim, dosti radikalen moment, ampak malo bolj gladko mine, kot se mi zdi, da bi moral. Ne? In se mi zdi, da... potegnil bom to, spomnim se predavanja Lada Kralja, kjer je razlagal o, to je spet ena mala zastranitev, o francoskem dramatiku Eugène Scribe. Ne. Eugène Scribe je tam pisal, 1791 se je rodil in tam nekje 1860 in je bil najbolj priljubljen dramatik svojega časa. Še nikoli slišal za njega, ne? Ne, seveda ni se vpisal v kanon, ampak izumil je pa nekaj, čemu se reče la pièce bien faite, dobro narejen komad. Dobro narejen komad je bil, se je pozneje prenesel v 20. stoletje v filme kot romantično neki ali pa pač melodrama in podobno, kar pomeni. Ljudje lahko umirajo, so posiljeni, se prevarajo, so pretepeni in tako naprej, ampak na koncu bojo vse nekako smejali. Pač vse bo vse v redu. Tudi ko se, in v Franciji to še danes vidite v francoskih filmih, pač marsikak film tam, kjer bi se lahko poglobil v, ne vem, bolečino ali pa v prevaro ali pa v fizični obračun ali pa podobno, ne,
dobro, sej, je tudi hrbtna stran tega, obstaja tudi brutalni filmi, ampak te ni, vedno nekako tako malo potem še v vato damo za to, da... Sej temu se tudi reče feel good movie, ne? Ja. Ko lahko obravnava in homofobijo in ne vem kaj vse, ampak ne bo te nikoli stisnilo zelo, ko gledaš ta film, oziroma se gre skozi neko bolj satirično plat, ali pa lahko, ali pa skozi plat, vsi smo ljudje, vsi se imamo v končni fazi radi in ja. In mislim, da je to potem ta davek, ki ga serija, pač, ki ga zahteva, no? Mislim, kjer bi lahko zaostrili momente, kjer je zelo jasno, da nekoga, ker je zaradi drugega razreda, iz drugega razreda, da pač še bolj kruto obravnava. Ne? Mislim, in je tudi v dnevnikih je bilo to toliko bolj potencirano. Ne? Da je paradoks še večji tega. Ne? Slavimo feminizem, ampak pozabljamo razredno vprašanje. Serija se konča z njuno intimno poroko, ne, v cerkvi Svete Trojice, izmenjata, ne, simbolično vse in je vse lepo in prav in potem tudi seveda živita do konca en lister dni. Zdaj ne vem, a bo druga sezona ali ne, ampak zanimivo bi bilo videti, človek bi rekel, ok, skup sta prišli, končno, ne, girl gets girl, pa še pač zadovoljni sta, posest mata in vse, kaj čemo sploh še gledati v drugi sezoni, prosim, ne nam še ene sezone servirati, podaljševati, ne, sam zaradi tega, ker pa se to boj, da danes tako gleda, ker bomo spet binžali in podobno, ne. Ampak mene bi res zanimalo videti, potem po letu poročili sta se 1834, kaj je počela Ann Lister 1835, a si šla kaj brati to? Pač zdaj, ko sta bili obe, ne, dovolj premožni in tako naprej, se je en lister zdel, da je predana Torijev, kaj je bila, ne, pač moj razred. Prej sem rekel, da ni bila razredna bojevnica. Ne, bila je razredna bojevnica, ampak z druge strani. Ne od spodi na vzgor, ampak od zgori na vzdol. Ne. Pač v Halifaxu, ne, ni bilo Torijevcev, so bili sami liberalci, so imeli večino. Ne. In Ann Lister se je odločila najprej popolnoma, ne, naj vsak voli po svoji vesti, stopila do svojih zemljiških najemnikov, ne, vi se kar odločite, volite po svoji vesti in podobno, ampak pozneje jih je vse, ki niso volili Torijevcev, jih je zmetala s posesti ven in sprejela samo tiste najemnike, zemljiške najemnike, ki so izpričano volili Torijevce. Zdaj smo v Yorku, pač v, ne, pokrajini, ki je polna premoga. Liberalci so imeli absolutno večino, pa še tako imenovani radikali, jaz bi temu rekel, ne, želevičari, ne, pač oziroma socialisti, marksisti, vlala, ne, pred Marksom. In pač en lister se je zdel absolutno nujno ustoličiti pač Torijevca. In to na podlagi točno tistega zakona o reformi, ki je podelilo malo več pravic moškim, ne? Volilnih pravic moškim. To je šlo tako daleč, da sta skupaj z Lister nek propadajoč hotel v Halifaxu, ne? S hipoteko kupili oziroma najeli in tja pač namestili tok in tok volivcev Torijevcev, celo pač za manjšo najemnino, kot pač bi recimo en lister ta, ne, ne me podcenjevati, ker sem ženska, v nekih drugih razmerih, v nekih drugih odnosih do najemnikov ali pa drugih posestnikov zahtevala. Ne. Ja, dejansko je potem ena oseba, pač mislim, Torijevci so zasedali potem za en glas so pač dobili večino, kar je potem izval splošen upor na ulicah vseh tistih, predvsem žensk, otrok in tako naprej, mislim, zaposlenih otrok, ne, delovnih otrok, vseh tistih, ki pač te pravice niso imeli, ker se mi je zdelo to, da pač, ne, da na današ vplivanje, na, mislim, direktno pač, ne, financiranje volilnih glasov in podobno. In v tem dnevniku nekako piše, pač, ko je šla spet klasično oblečena v črno, ne, se ta mob, se ta, ko se mob reče, drhal, ja, to, je približala in je pač kričala na njo, ne, a ste rumena, češ barva liberalcev, ne, a ste rumeni, ne, češ
In je rekla, ne, oblečena sem v črno, ker žalujem za vso to gmotno škodo, ki je bila povzročena zaradi izgredov. In boj, da so se zapisala, boj, da so se hihitali in so jo potem spustili mimo in tako naprej. In zdaj ta zgodovinarka pač v tem članku, ki sem ga tudi podelil, jo slavi kot, gledajte, kako radikalna in napredna in odločna je bila, celo drhali se je uprla. Zdaj sem poskušal izpeljati ta paradoks tega, kako slavimo feminizem, ampak sočasno absolutno zatiramo še vedno naprej na nekem drugem naslovu. Jaz se mislim, da je težko govoriti o feminizmu, če ni vključenih teh nekih razrednih elementov, pa rasnih in tako naprej. Mogoče smo si prej predstavljali feminizem tako v tem smislu, ja, to je boj za pravice žensk in to je to, ne. Zdaj pa ne bomo se spuščali v nobene druge izmene, ampak mislim, da se je to že podrlo s tem, ko so se v feminizem vključile tudi nebele ženske, ne, in so rekle, ne, tudi mi smo tukaj, ne, in seveda lezbike v končni fazi, ne. Se lezbik dolgo časa v feminizmu ni bilo, oziroma jih je feminizem ta prvi val je malo kot nekaj ogrožajočega, kar škodi stvari, ne, ker niso prave ženske. Ne. Tako da, mislim, da v zadnjem času je pa tako, da zelo težko govorimo o kakršnemkoli gibanju, da ne vključuje drugih gibanj, ne, in, ne vem, in vprašanja migracij in pravic živali in veganstva in odnose do okolja, seveda, ne, ki postaja zelo pomembno vprašanje. Ne. Mislim, en lister gotovo ni imela nobenega odnosa do okolja. Ne. Ja, seveda, pač premog, dajmo ga, ne, čim več. Čim več izčrpati in pač ja, mislim, to je, ja, 1832, to je točno isto leto, ko, eno leto pozneje je Britanija ukinila sužnje lastništvo v kolonijah. 1833 so... Ja, to zelo veliko pove o tem, katerem obdobju. Torej, ja, sam da vemo, kaj se je, torej, ne, tam smo v Yorku, Halifaxu, vse lepo in prav, ne, vse belo, in podobno, tam nekje drugje se pa pač dogaja nekaj, ne, zelo, zelo radikalnega. Tako da jaz, če bo druga sezona, ne, jaz upam, da bo jo zavili v to smer, da bo pa zdaj, če bi recimo pripeljali razredno vprašanje, bi bila to pač čista zmaga. Ne. Moram pa reči, da en mehanizem je, ne, ki ga Suzanne Jones oziroma Sally Wainwright kot scenaristka in režiserka uporablja, to je ta, ne, pogled v kamero. Ne. Če spremljate druge serije na britanski in medmrežni televiziji Fleabag, to je ta pogled v kamero, kjer z likom vemo točno, kaj razmišljamo in nam lik pove, ne, kot malo didaskalično, ne, kaj si v resnici misli. Ne. In podobno počne Ann Lister. Ne. Pač navihano gleda v kamero in sporoča. In to mi je všeč v resnici, da do samega konca, do tistega, ko reče Ann Walker, ne bom rekla ne in Ann Lister vpraša, ampak a boš rekla ja, ne, mislim, a se bova poročili ali ne, uspe omeniti, ja, ne, to je tako, ne, ker pač ljudje, zelo različni so lahko razlogi za poroke, ne, ne vedno samo ljubezen in pogledal v kamero, tako da ohranja skozi to neko ekonomsko držo, no. Lahko bi bila še malo bolj privita, ampak je dost jasna. Ok, poglejmo, če je kak vprašanje, kak komentar. Preden jaz zdaj pridem do tega. Kje sem zdaj? Mogoče kako vprašanje, kako komentar v občinstvu, v prostoru. Zakaj imam zdaj? Sam moment. Poglejmo. To mi še reči, kaj Facebook reče, reci kaj. Kaj. Nope. Za enkrat še nič. Tako da zdaj bomo sedeli tukaj, dokler ne bo. Tako da, hitro, kaj vprašati. Upam, da se sendviče prinese, pa spalke.
ker ne mrdamo, dokler... A ste vse vsi gledali to? Ne še? Aha, sam sekundo, mikrofon. Recimo, mene zanima, ti si rekel 6 milijonov gledalcev. Kako to, če s čim primerjaš, zakaj 6 milijonov, zakaj tako? To je visoko gled, verjetno ne predvidevam. Čemu, pa če bi bila druga sezona taka, kot si ti rekel, se pravi, da je bila fokusirana na razredne boje in vprašanje, misliš, da bi ohranila 6 milijonov? Mislim, da sem delno odgovorila. Recimo, demo, pač ta fascinacija, zakaj 6 milijonov, to me zanima. Čemu ti to pripisuješ v tej celi skupi? Pa mislim, da je preprosto dobro narejen komad, da je res je... Pa del britanske zgodovine, ne? Ja. Mislim, da jih mislim, je to nekako... Jaz mislim, da bi mi tudi mogoče gledali v Ljubi Prener, če bi bilo zelo dobro narejeno, ne? Tako, da je tudi ena taka mitska osebnost, ne? Ali pa ne vem, o kom, ne vem. Pa mislim, da serija zelo dobro... in sledi in spodkoplje ta Jane Austen, ne, žanr, kjer pač res tam pričakuješ te neke svetobolne, rahločutne osebice, ne, ki potem čakajo princa na belem konju, je dovolj premožena, je dovolj pravilno pogledu in tako naprej, ampak vse je tako nekako čisto. Ne. Tukaj imamo pa res mesenost, mislim, pač Lister je pisala vsem, od menstruacije do orgazmov do, in se to, ampak ne na ta, ne, Game of Thrones, dajmo vršiti noter, ne, malo pornografije za to, da bolj gledano, ampak je res čutna telesnost. No? Mislim, pač igrivo je, jasno je, kaj se dogaja, je tam na tistih mestih, kjer je popolnoma logično, da se bo zgodilo. Tako, mislim, da je tudi, kako se reče, non-apologetic, pač brezkompromisna točno v tem svojem individualizmu, ki je seveda slep ja, za razredno vprašanje, pri tem, je pa absolutno za... Ja. Da je zaljubljena in da je do zveze in bilo prej, je pa tudi nekako spogledljiva, ne, in tako zmer je malo na lovo, veš, če se vse sviži, pa bo treba nekaj noga najti, ne, tako se mi je zdelo, ne, ampak tako nekako, ne... Ko to vidiš, ni obsojajoče, ampak tako ja, tako je, ne. Mislim, ja, v tem smislu, zelo je iskreno, ne. Ja. Ni tega moraliziranja o neki njeni osebnosti, pa čistih, ljubezenskih čustvih, mislim. Tudi pač upa, da se ji bo Anne Walker oglasila, potem, ko ponikne v zavetje svoje sestre, ampak je to ne ustav, da pač se vrne k svoji bivši ljubezni, pri kateri je absolutno jasno, da bo pač dober seks, mislim, zakaj, ne? Čeprav skozi misli na Walker, ne? Ampak pač, mislim, ne? V tem smislu... Ja, moderno. To se mi zdi, da je tako nekaj običajnega, ne? Ja. In I guess, da je to radikalno, da, mislim, ker se res ne predstavljamo tistega časa, da je bil tak, ne? Kaj pa, Suzano, vem, da si ti gledala filma, ne, pri tej ti je bil celo predvajan. Kakšna je pa tukaj razlika med tistim filmsko upodobitvijo pa recimo to serijo? Kaj je bilo tebi bliže in zakaj mogoče? Mislim, da film, čeprav ne vem, ni en tak velik film, ne, mislim, da mi je bila tam igralka tudi zelo, tudi ena zelo energična in glede da na to, da je film pokaže neke bistvene stvari, ne, v življenju, Anne Lister, ne, tudi to, da je bila samostojna, da je lovila, da je jahala, da je streljala, da je imela skozi to željo, ne vem, ostati samostojna in biti z neko žensko, ampak je tudi zraven neka ta njena spogledljivost, se mi zdi tako, da ima neke partnerke, ampak zmer še išče nekaj najboljšega in nekaj tist, kar bi pravzaprav rada. Je pa mi bil film nekako bolj, mogoče bolj optimističen, no, nekako lahkoten in se spoh teh zadev, recimo to s tem njenim biznisom, tega mislim, da je bilo dost manj, tudi mogoče zato, ker ni bilo prostora in tudi ne to, da se ona pač poročala tudi z teh nekih ekonomskih razlogov, ne, da to ni bila samo romantika. Ne. Tega se ne spomnim v filmu, ampak mi je bil nekako bolj mehek, no, ne vem, bolj nekako smooth, da je šlo nekako bolj skos. Ne. Pri nadaljevanki pa mislim, da je bilo treba tudi predelati veliko več materijala, kar je pa potem vedno težje. Ne. Pa nekako najti konsistenten lik skozi vsa ta nadaljevanja. Ne.
Zdaj sem se spomnil, da drug del vprašanja, ne? Če bi bila druga sezona, bi bila še bolj gledana, po moje bi bila, ampak ravno zaradi tega razloga, če bi se odločili, da jo prikažejo kot brezkompromisno torijevko, ne? Konzervativko in podobno, mislim, da bi ravno zaradi tega bila gledanost še višja. Ne? Tako kot je tudi Margaret Thatcher, čeprav je počela grozljive reči, ne, apsolutna ikona in ljudje apsolutno radi gledajo. Ne. In Margaret Thatcher, mi grede, točno podobna situacija. Ne, pač ženska v politiki, ne, pač končno udarila po mizi in podobno. Ne. Ampak ja, gre, ne, razgradila sindikate, povsem uničila socialno državo in podobno. Ker recimo v Janet Winterson svoji autobiografiji Zakaj bi bila srečna, če si lahko normalna, opisuje, to je stav, ki ga je mama rekla, ko je povedala mačeha, ne, oziroma krušna mati, ko je povedala, da je lezbika, ne, da hoče biti srečna. Ne. Zakaj bi bil srečen, če si lahko normalen? In opisuje na začetku pač svoje razmišljanje kot neka mlada ženska, študentka, Janet Winterson, ki je živela v zelo težkih razmerah, ne, ki je potem tudi šla stran in se je sama prebijala in je imela to v glavi, kako se povzpeti iz nič. In nje je bila zgled Margaret Thatcher. Sedaj, ne, ker ona je tudi bila z neke skoraj do delovske družine. Ne. In je potem piše Janet Winterson, ja, tako je bilo, mi smo se navduševali nekateri, ko smo bili revni, smo nekako videli v njej nek zgled. Sicer je potem spremenila stališče, ampak vse, ja, mislim, lahko je pa bila privlačena, ne, za nekatere, ne, v določenem trenutku. Ne. Ker je govorila o tem lahko, ne. Danes nisem imel Žižkovske minute, tako da bom zdaj tukaj noter vrgel to. Ne. Ko si izrekla individualizem, sem že takrat pomislil, zdaj sem še enkrat vrnil k temu. Ne. Imamo zelo lep primer, ne, ker imamo identitetno politiko ženske emancipacije, ne. Absolutni individualizem, pač uveljavljanje svojih pravic, pač ne me podcenjevati zato, ker sem ženska in podobno. Ne. Ampak sočasno absolutna slepota za egalitarnost, ne. Za pač povezovanje na neki drugi ravni, ki ni zgolj samo ženska, ampak pač razredna ali pa rasna. In podobno. No, sej, zato ta serija dogodkov, zato tudi, kjer ga najdeš, ker iščemo preseke in ne, kje se stvari staknejo in kje se razhajajo. Prav, mislim, da je to za danes. Vse, kar lahko rečem, če ste zdajle zapisali kaj, vam bom naknadno odgovoril. Sicer spremljite druge pogovore, teme se tudi presečno navezujejo, druga na drugo. Hvala Suzana Tratnik. Hvala tebi, hvala vam. Hvala za pozornost, za obisk, za ogled. To je bil Gentleman Jack. V precepu v novembru gentrifikacija, namreč LGBTQ osebe in skupnosti so doskrat znanilke, nosilke in oškodovanke procesa, ki se mu reče gentrifikacija. Ime česa je sploh gentrifikacija, o vsem tem v pogovoru Marjan Hočevar. Do prihodnič pa ne pozabite, če se lovite zaradi nelagodja v kulturi, naj vam bo v pomoč, da ste vselej nekje vzhodno od kvira. Samo še najdemo ga, pa bo.